pregledate informativno oddajo Bučke, ki jo vodi Slavko Bobovnik. Dobro večer, danes je praznik šaljivcev, dan za potegavščine in priložnost, da nategnete svoje prijatelje, znance in sodelavce. No, med največje dosežke dneva zagotovo sodi šala na račun predsednika vlade. Poglejmo, kaj so si privoščili v njegovem kabinetu. Vse v redu. Še malo, Trump je že pristal, delegacija je že na poti. Ja, super. Lih gledam, da ni nobenih varnostnikov, pa ničesar. Res so profesionalci, te Američani, čist skriti. Seveda, to je CIA, ne? Ja, poznam. Seveda. No, se, jaz sem itak vedel, da pridejo. Ja, kako ste pa vedeli? Ja, prepričala ga je Melania. Seveda, Melania, no. Evo jih, tukaj so, še par minut bo za počakati. No. Hecno je pogledati takole nazaj, ko veš, da te tajne službe opazujejo vaš čas. Ja, seveda, skoraj zagotovo nas opazujejo, sigurno. Pa se sem na pravi poziciji, a ne? Lahko greste malo nazaj, tam vas snajper krije. Ja. Ker upozorite me, če grem predaleč. Dokler ste gor na tepihu, ste varni. Sam malo se urete, ker zdaj lepo pa... Ja. Ja, kaj pa imam tle za ene blond lase, ha? Aha, tukaj so, no, da se pa pripravimo. No, sam, Miro, pazi, da te tukaj ne zbije. 1. april! 1. april! Ja, dobra, dobra. Dobro ste me, Prvi april ni samo dan norcev, ampak je tudi praznik za vse tiste, ki se profesionalno ukvarjamo z manipulacijo. Izmišljene novice letos praznujejo okroglo 150. obletnico. Na današnji dan leta 1867 je namreč Janez Bleiweiss v kmetijskih in rogodelskih novicah objavil prvi izmišljen članek, ki je govoril o vplivu polne lune na kislo grozdje. Matej, kakšne so bile takrat reakcije? Slavko, kakšne blazne euforije okrog tega verjetno ni bilo. Šlo je za nedolžno šalo, ki je v primerjavi z vojno svetov iz leta 1938 mala malica. No, pa slovitemu režiserju Orsonu Wellesu je takrat uspel neverjetni podvig. Ameriški poslušalci so bili prepričani, da prihajajo Marsovci. Ja, panika je bila neizmerna. Zgodilo se je na noč čarovnic. CBS je predvajal radijsko igro, ki je v slogu radijskih poročil prepričljivo opisovala invazijo Marsovcev. Slišalo se je takole. Dame in gospodje, prekinjamo program. Šokantne novice. Na Marsu so opazili čudne hidrogenske eksplozije. Zemlji se z veliko hitrostjo približuje orjaški, žareči leteči predmet. Iz vesoljske ladje stopajo srhljive, neopisljive, zlovešče kreature. Stvarno sledi, ki so jih prišli gledat. Tudi policaje. Povsod ležijo žgane neprepoznavna trupla. Marsovci prihajajo. Ljudje zapuščajo mesta. To je konec. Od 9 milijonov poslušalcev se jih je skoraj 2 milijona pognalo v beg. Žal so mnogi prislišali uvodno razlago, da ne gre za resničen dogodek. Hvala, Matej. No, na tem mestu smo vas dolžni opozoriti, da niso vse izmišljene novice enako nedolžne ali duhovite. Nekatere so tudi zlonamerne, ustvarjene z namenom, da se širijo napačne informacije. Teh se preko socialnih omrežij najbolj poslužuje politika. Poglejmo, kaj na to pravijo najvplivnejši ljudje v tej državi. Realno stanje lahko ne nazadnje zbega, ne? In ljudi, je treba peljati. Preko vseh resnic in prek teh problemov? Jaz se jih seveda lotim najprej in predvsem prek Facebooka. Meni je razumljivo, da v taki situaciji, kjer so še posebej nekateri mediji maksimalno podprti s tem dotokom neresnic in lažnih virov, eni pa ne pravzaprav prihajajo do različnih reakcij glede na notranje boje politika v teh državah in glede na težavnost problema. Imamo specifično obliko provokacije. Mladi rečejo mase trola. Naša politična opcija obvladuje vse te sisteme in jih običajno fanatično uporablja, ko hoče zanetiti strah. Poglejmo že nekaj ostalih novic. Napeti odnosi med Donaldom Trumpom in Angelo Merkel ne popuščajo. Tokrat sta si v lase skočila zaradi darila. Poglejmo, kaj se je dogajalo v Beli hiši.
Why, Angela, si kaj je polomljena od vožnje? Manjka angleščina od Melanije. Jo, mlade je še. Jo, tjale, malo poglej. O, vojsko. Jo, moja vojska je vedno redi, ka pridete v švabe za vsak slučaj. Pametno, pa zgodovino nas učeji. No, gremo kar noter. Mama pir pa klobase. Kar po domače. Mam nekaj zate. Ja, kaj pa? Šampon proti spadenju las. Gospod Trump, je res, da se nočete pogovarjati z gospo Angelo Merkel? Jo, pa kaj. Sta si res skočila v lase? Potem, kar je Angela men naredila, je tu zame konc. Torej, se ne boste več pogovarjali z gospo Merkel? Dokler sem jaz predsednik kankul več. Pa se vam ne zdi cela zadeva malo preveč za lase prilečeno? Vas je ankul. Ampak kaj se iskreno mislite o darilu gospe Merklove? Men ni všeč. No, v sosednjem studiju pa se bo vsak hip začela nova epizoda popularnega domoljubnega kviza. Vaš gostitelj je kolega Marcel Štefančič. Uživajte. Spoštovani gospod predsednik, gospod Dačkova, gledajte domoljubni kviz, nimaš pojma! Med svoj se zaključuje prvi krok našega kviza, z nami je 5 dvobojov, imamo 5 zmagovalcev in polfinale je prostora samo še za enega. In to za tistega, ki bo boljši v nadsojšnjem dvoboju. Levo, naša doslej edina predsednica vlade, nesojna evropska poslanka in pa komisarka Alenka Bratušek. Lep dober večer. Desne prvi slovenski predsednik vlade, nekdanji zunanji minister, predsedniški kandidat in dolgoletni europoslanec Lojze Peterle. Pozdravljeni in dober večer vsem skupaj. Prvi predsednik in prva predsednica vlade, po moje, imata več skupaj, kot si mislite, ne? Ja, no, mi dva sva vodila vlado v dveh zelo različnih obdobjih. Okej, vada, ampak nobenmu ni uspel do konca zvoziti mandata, ne? To je res. No, pa še nekaj je, gospod Peterle je v svojem času zelo prizadeval, da bi nam bila Evropa naklonjena, jaz pa sem kot predsednica vlade Slovenijo ubranila pred njeno prisilno upravo. Okej, v redu, a kviz poznata 4 vprašanja, prva 3 po principu, kdo bo prej, tisti, ki do finala zbere več točk, potem suvereno seveda odloža v svoje usodi, zmagovalec gre v polfinale, poraženc pa bo mogel prav 200 ur družbeno koristnega dela. Za vsak napečen odgovor vaj čaka 220 voltov. Če odgovorite prav, dobite hormon sreče, režija! Čudovito. Pomladil sem se za 20 let. Okej, v redu, dame gospodje, čas je za domoljubni kviz, nimaš pojma! Vprašanje, pridno odgovor vreden 5 točk, dobro poslušta. Koliko kilogramov čokolade na leto poje poprečen Slovenc? Imate 3 sekunde. Nima za pojma, a? Men se tudi sanja ne. Poprečen Slovenc na leto poje 4 kilograme čokolade. Okej, drugo vprašanje, pravilno odgovor prinaša 10 točk. Vprašanje se glasi. Katero je najpogostejše otroško ime v Sloveniji od osamosvojitve naprej? Prva je bila gospa Bratuškova, kakšen je vaš odgovor? No, jaz mislim, da je Žan. Joj, zdaj pa mi je šla frizura. Ni krize, gospod Peterle, kaj boste rekli vi? A je mogoče Marko? Ma, tudi ne. Najpogostejše otroško ime v Sloveniji od samosvojitve naprej je Luka, med nami, ki je že več kot 8000. Bote previdni, drugi je Jan, tretji pa Žan. Rezultat je še vedno nič proti nič, smo že pri tretjem vprašanju za 15 točk. Dobro poslušajte, znamenito Vidmarjevo vilo, v kateri je bila leta 41 ustanovljena Osvobodilna fronta, smo prodali tujcem in danes je to ambasada, ki pripada kateri državi. Tokrat je bil hitrejši, gospod Peterle, povejte. To je zdaj nemška ambasada. Odgovor je pravilen. Čutim angele. Vidim nebesa. No, jaz pa vidim tukaj eno veliko zgodovinsko ironijo. Okupacija v 26 slikah Lojze Peterle vodi 15 proti nič. Okej, elektriko smo sklopili, finalu je valjda ne rabimo, ne.
finale prinaša 20 točk, pa niti ni nujno, da odgovorita, pa sem točno oba sta še v igri za zmago. Prvi odgovarja gospod Peterle, zadnjo odločilno vprašanje vam bo postavil Zoran Predin! Dober večer. A rekli so naj čim manj bluzim, tak da bom kar postavil vprašanje. Dobro poslušajta. Tak, koliko odstotkov Slovencev seksa vsaj dvakrat na teden? Hvala za vprašanje, imata 5 sekund. Če se potegu, gospod Peterle, izvolite. No, priznam, da te statistike bolj slabo poznam, zato bom ugibal. Recimo, da je takih, ki seksajo dvakrat na teden, polovica. Loze Peterle pravi, da polovica Slovencev seksa vse dvakrat na teden. Vaša naloga, gospod Bratuškova, je, da poveste, ali je takšnih, ki seksajo vsaj dvakrat na teden več ali manj kot 50%. Če odgovorite prav, ste zmagali, če ne, ste pa gladko zgubili. No, jaz mislim, da jih je več. Vaš odgovor je napačan. Okej, zmagovali, zvon boja je Lojza Peterle. Slovenci, več kot boste seksali, več nas bo. Okej, raziskave so pokazali, da vsaj dvakrat na teden seksa 45% Slovencev. Dajmo jim en aplavz. Pa Bratuškova, kva je, si razočaran? Nisi niti ene točke dobilo. No, malo sem razočarana, priznam. Okej, v redu. Iz režije so mi sporočili, da so ravno kar žrebali polfinalne pare. Gospod Peterle, vas zanima, kdo je vaš naslednji sprotnik? Rupel Jankovič. Arjavec Grims, Janša Peterle, ojoj, boljšega bi si težko izbral. Okej, v redu, okej, spoštovani glavni, spoštovani publika, to je bil naš šesti domljubni kviz, muzika vrtela DJ Lorela, vidimo se v polfinalu, sedem tedno, v bistvu čas nisi podal, jo! Tako, spet smo nazaj v Bučkah, na vrsti je šport in zmago Sagadin. V nogometnem klubu Olimpija Spetore. Najprej sredi tedna spakiral športni direktor Ranko Stojić, danes pa so zaradi slabih rezultatov že po dobrem mesecu odslovili trenerja Marjana Pušnika. Kaj se dogaja v klubu, sta nam pojasnila podpredsednik in predsednik. To sem že povedal par tednov nazaj, da trener Pušnik ni pripravljen, ampak jaz sem skozi rekel in skozi opozarjam, da ne hite jebat naše fante nasploh. Bom rekel tako, da to ni več ta prava Olimpija. I dan danas mi zovemo različite trenere po celoj Europi, to su moji drugovi, razumete. Pa meni je prijatelj Arsen, Zalek, Fabio, Carlo. Ja dobro znam sve te ljude i za svoje klube trebam najbolje ljude, razumete. Ostalo se mene tiče. Trener koji dođe u Sloveniju bit će svakako moj, samo moj, jer je to vam jasno. Med eminentnimi treneri se največ omenja Arsena Wengerja, trenerja in menedžerja, ki je po 20 letih na klopi Arsenala trenutno v veliki nemilosti pri navijačih iz severnega dela Londona. Poglejmo, kaj je povedal za Bučke. Gospod Mandarić mi je povedal, da je v Sloveniji malo dobrih nogometašev, a veliko lepih punc, ki plešejo na štangi. Počasi imam dovolj okolja, kjer je veliko dobrih nogometašev in premalo deklet. Morda bo Wengerja prepričala nova, bolj eksotična podoba okolice štadiona. Izet Rastoder, novi lastnik trgovskega dela športnega parka Stožice, je danes okoli stadiona in dvorane postavil 1500 dreves bananovca. No, v Olimpiji nad tem niso preveč navdušeni. To bo velik problem na štadion. Nam normalno bojo spet metal banane, ko pridejo temnopolti igralci na zelenico. Tašna fore smo že imeli in ko oni stopijo na to zelenico in pol ni nič jasen, ker jim navijači mečejo banane in so tako pol dobro. Ma kje zdaj mi igramo? Sad sem ja počel, da rešavam ovaj veliki problem i zato sem se dogovorio sa koprski županom Popovićem za palme.
Ove palme mogle bi rešiti sve naše probleme. Jer bolje da navijači bače 100 kokosa na stadion, nego da doleti samo jedna banana. Seveda pa poleg banan in kokosov obstajajo še drugi triki, kako zmesti nasprotnika. To so na lastni koži občutili tudi naši fantje, ki so na tekmi proti Škotski doživeli ledeno hladen tuš. Še slaba ura do začetka tekme v Hampden Parku, naši reprezentanti pa se že ogrevajo na zelenici. Ja, obe ekipi se zavedata pomembnosti nocojšnjega obračuna, še posebej Škoti, ki jim jasno v teh kvalifikacijah že pošteno teče vodo v glavo. Ti faloti Škoti, no, to je bila pa zadnja v nizu provokacij naše slovenske reprezentance tu na gostovanju na Hampden Parku. Ja, kot da ni dovolj, da so jih pričakali na začetku že slovaško zastavo. Ja, v slačilnici so jim na mesto avtomata z vodo postavili avtomat za viski. Ja, res ne vem, zakaj tega niso naredili tudi v reporterski kabini. Za konec še nekaj besed o filmu. V kinematografe prihaja domača akcijska komedija Od pirana do terana. Čeprav so kritiki film precej popljuvali, ustvarjalci vseeno obljubljajo, da vas zgodba ne bo pustila hladne. No, če ne drugega, je igralska zasedba vrhunska. Poglejte dale trailer in presudite sami. Dve državi, eno morje. Ako dobro pogledamo, od tu se jako dobro vidi Hrvatsko more. A počakajmo arbitražu. Kdo bo ujel največjo ribo? A veste, že itek imajo ful obale in morja in zdaj bi pa radi še pol našega zaliva. Brusel, kraj nesrečnega imena. Evo ti ruke, je sve dogovoreno. Najprej ljubčka, potem ostalo. Kdo je izdajalec? Ko se zmenva, mi morje, mi vino. Kdo bo potegnil krajši konec? Morje pa vino, vse nam bojo pobrali. Morje in vino. Zarote in spletke. Pregledali smo dokaze, se moramo zdaj malo več vina. Pa bo zrihtali, zdaj imamo še ne. To so umetne zdrahe, ki bi bilo treba takoj se popolnoma uničiti. Obljubim, da se ne bomo več krivali. Okej, Miro. Od zdaj naprej bo vse po moje. Ja, kakor boš rekla. Komedija dveh hitrosti. Kmalu v vaših kinematografih. Spoštovani gledalke in gledalci, to je bilo vse za nocoj. Še naprej nas spremljajte na družabnih omrežjih. Vidimo se v soboto zvečer. Lahko noč in miren spanec.